Ritem, bobni, gibi in napenjanje mišic. Vse to je očitno navdušilo publiko. Fenomenalno, super priložnost, da lahko ponovno vidimo naše prvake v živo. Pravim, da bi morali večkrat narediti kaj takega tukaj. Ne? Zanima me, tudi treniram, fitness hodam. Meni so ženske pač lepše, ne? Ker moške, no, so lepe, ne? Tudi, kako pač gledaš na to, meni so v glavnem ženske lepe, ne? Zato, ker imajo manj izrazite mišice. Ne? Lepa, no, čeprav na sebi jih mi ne bi bilo všeč, ampak na drugih mi pa je všeč. A seveda ne gre zgolj za lepoto, pač pa za izjemno strogo določeno športno prvino. Zato so pokali, priznanja in medalje gotovo težko prigarane. Sem zadovoljen in ponosen, da sem lahko nastopil na tem tekmovanju. Vse je lahko, zaradi tega, ker je cela družina v tem. Se pravi, žena me podpira, 3-letni sin je skozi zraven, ko trenirava, tako da to nam je v bistvu je moj hobi način življenja. No? Veliko mu pomeni, zato ker je 8 mesecev treninga za mano po porodu. Tudi partner me je podpiral v tem službe. Doma vse naredim, kar moram. Trening obvezno, pa pa spati in tako vsak dan. Glavni član komisije je pojasnil, da so najbolj pomembni kriteriji za ocenjevanje simetrija, mišična masa in odsotnost maščobe. Mislim, da so vsi tekmovalci v fantastični formi. Ocenjujemo cel paket, ki potem nekako pripelje neko telo, bodi si da žensko ali moško, do končnega zmagovalca. Izbira ni bila enostavna, je pa bila enostavna odločitev, da državno tekmovanje pripravijo v Rušah. Ni majhen zalogaj, tako finančno kot tudi organizacijsko. Ne. Danes obeležujem malo v navednicah 20 let nedelovanja, ne, in upam, da bomo to lahko ponovili naslednje leto, pa potem tudi naslednje leta, ne, tukaj pri nas v tem našem fit centru v Rušah. Če jim bo uspelo vzpostaviti to vrstno tradicijo, bi to gotovo pripomoglo k širši prepoznavnosti kraja. Mi smo precej presenečeni, v bistvu, da je naš najemnik sedanji prostoro, bom rekel, tako dobro zalaufal s tem fitnessom, da je uspel že letos tudi organizirati neko tako prireditev. Mislim, mi bomo definitivno, kar bomo lahko pomagali pri tem in želimo čim več uspeha tudi bodoče in seveda čim več poguma. Ne nazadnje je to morda lahko dodatni del načrta postati športna občina.